Gospod Vadeb, slišali smo, da je Antonio Gramsci recimo izdal nek svoj manifest v smislu marša na inštitucije. Homoseksualnemu lobiju je to zelo dobro uspelo. V nekem smislu so njihove že cele države, celo že mnoge cerkve in prepoznate jih po naslednjem. Gredo, delajo v smeri razgradnje uničene države, kakršno poznamo, družine, kakršno poznamo, razumevanje moškega in ženske, vse bolj pa obvladujejo tudi slovenske univerze. Kako je, kakšno je vaše videnje, ali se s temi profesori oziroma s tem lobijem že bili v konfrontaciji in kakšne so vaše izkušnje? No, v osnovi naj povem, da izhajam iz teh psihoanalitičnih logov, poznajo me kot nekega kritičnega mislica, ki s skalpelom, ki se mu reče psihoanaliza, seciram družbene fenomene in tudi posameznika. In ko sem se lotil kritičnega motrenja izobraževalnih procesov, recimo na podiplomskih študijih, predvsem magisterskih, doktorskih, sem ugotovil, da se tam v teh mehkih kontekstih širi ena sama ideologija in širijo jo ljudje, ki so sami spolno frustrirani. Ogromno je nekih, spolno zlorabljenih žensk, ki imajo nezavedno zamero do moških, ki v objemu, in to je po Freudu zelo legitimno in ključno poudariti, v objemu zavidanja penisa poskušajo, in to je napačna razrešitev Edipovega oziroma kastracijskega kompleksa, v objemu zavidanja penisa poskušajo izenačiti oba spola, se pravi dva spola. In ti pajdaši, geji, in zelo simpatično vneto stojijo ob strani, jih suportirajo in recimo, da v nek zagovor doktorata intervenira lezbika ali pa možata ženska in gej, recimo v mojem primeru, da nekdo ne sme doktorirati zato, ker ima legitimne heteroseksualne teorije, to je absurd. Ne? In potem se kujejo neke katedre za študije spolov, ki jih vodijo posiljene ženske, ki so nepredelano vstopile v izobraževalni proces, ko bi morali iti na supervizijo, na terapijo, mogoče na tablete. In one kontaminirajo cel izobraževalni sistem. Svojo, neko zmotenostjo, življenjsko ali pa infantilno zmotenostjo, kontaminirajo družbo na ta način, ker perejo možgane, otroci ali pa mladina, ne slutijo, kaj bojo dobili servirano na teh podiplomskih študijih. In tam dobijo servirane nebuloze. Po Freudu je ženska, ki se zgleduje po moških, napačno razrešila Edipov kompleks in to je neka patologija, ki se jo da zdraviti oziroma da se to predrugačiti. Pri njem se pa ravno ta anomalija psihična, psihopatokracija inkorporira v celo družbo in cela družba nam funkcionira pod poveljstvom levice, ker feminizem domuje na levici, družba nam začenja se obnašati psihopatsko, če se malce pretiram. In to je veliko zlo, največje zlo družbi se lahko zgodi, če se feminizem inkorporira vse družbene podsisteme, da se spola enačita. In če se spola enačita, to pomeni, da pride do simbolne kastracije moških. Simbolno kastrirani moški kot očetje ne morejo očetovati tako, kot bi bilo treba in če otrok ni deležen močnega očeta, ne bo pravilno razrešil Edipovega kompleksa, v končni konsekvenci pa to pomeni, da fantje kot moški ne bodo moralno razsodni in bomo imeli kaos v družbi zaradi feminizma.